Pozivamo, da po zborovanju na kongresnem trgu zasedemo trg pred izbrano finančno institucijo, zato da skozi akcije in diskuzije postavimo temelje našemu osvobodilnemu gibanju. Danes vstaja globalna generacija povsod po svetu in zmagali bomo! Dokapitalizirajmo ljudi in ne banke, nihče nas ne predstavlja. Ne smemo iti po kongresnem trgu domov in pustiti, da vse preprosto izhlapi v nič, da gremo domov in se čez 5 let sprašujemo, zakaj mi nimamo štipendij, zakaj moramo plačevati zdravstvo, ker to bojo poskusili narediti. Leve in desne politične stranke bojo poplačale krizo na naših plečih. Na plečih študentov, na plečih brezposelnih in na plečih prekernih. Predstavimo ta konflikt tam, kjer se mora zgoditi. Mi smo 99% proti 1% globalnih finančnih trgov in institucij, ki nas bojo zakopali žive, če se ne upremo. Torej, osvoboditi se moramo vladavine strahu. Včeraj smo zasedli našo banko, Novo Ljubljansko banko. V njej smo odprli javni prostor, da so povedali, mladi, brezperspektivni, prekerni, ki nimajo nobene prihodnosti, na kak način jim kradejo sanje, na kak način jim kradejo ustvarjalnost. In povedali smo tudi, na kak način si bomo vzeli, kar nam pripada, na kak način bomo preprečili, da nas še naprej razlaščajo. Od zdaj naprej, nobena institucija ni sveta, mi bomo posod, v bankah, na borzah, v parlamentu, kjerkoli in pa vse bomo rekli to, kar so rekli v Tuniziji. Degaž! Kar so rekli v Argentini, que se va el todos! Kar pravimo tukaj, izginite! Ni kriv tisti, ki ne bojo imel nikdar svojega stanovanja. Ni kriv tisti, ki bo do smrti živel pri svojih starših. Ni kriv tisti, ki ne bo nikoli doživel penzije. Krivi so tisti, ki se presravajo na naših hrbtih. Zvon takšni med nami.
Koliko je med nami takšnih, ki želijo delati drugačen svet, pa ne morejo? Moramo se osvoboditi, ampak osvoboditi pomeni realizirati svoje sanje. Ljudje, sanjajte! In zdaj samo vprašanje, kako bomo uresničili svoje sanje? Kdo med nami nima svojega stanovanja, živi bodi si pri starših, ali pa plačuje svinjsko najemnino in ima nobene svobode. Koliko med nami, naj zaploskajo. Koliko med nami ne more niti kredita vzeti, da bi si kupil stanovanje. Ok, vprašanje, kako bomo prišli do ki je streha na glavo in stanovanje. Kako? Štrajko, kakšnim štrajko? Mogel bi se nas brati na 50 jurjev, pa zapreti obvoznico, zapreti ceste po Ljubljani, držati to po še en teden, dva mogoče, in potem bi se začele počasno stvari spreminjati. Ja, parole. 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 Ja, parole.